Čeprav je volilna pravica, v Pakistanu ustavna pravica za vse odrasle na nekaterih podeželskih območjih v tej socialno-konzervativni državi še vedno vlada patriarhalni sistem. Moški vaške starešine imajo v skupnostih še vedno velik vpliv in glavno besedo pri odločanju. Pred mnogimi leti so se ženske na volišču sprle med seboj. Zato so se starejši odločili, da ženske ne bodo sodelovale na volitvah, ker je v tej družbi ženska odvisna od svojega moža, očeta, sina ali brata, je od takrat do danes vse enako. Sama odločitev ne more sprejemati. Pakistanska volilna komisija je poudarila, da ima v pristojnosti razglasiti volilne rezultate kot neveljavne v vsaki volilni enoti, kjer ženskam ni dovoljeno sodelovati. Sicer naj bi to veljalo le za mesta, na podeželju, kjer še vedno vladajo plemenske norme, je stanje drugačno. Trenutno nihče nima poguma. Če se pojavi pogumna gospa in želi uveljaviti svoje pravice, jih lahko uveljavlja. Toda tudi moški nimajo poguma, da bi tem ženskam dali pravice. Če se ženske same oglasijo, si prizadevajo za volilne pravice in začnejo kampanjo, potem se ta proces lahko začne. V gorski regiji Kohistan, kjer živi skoraj 800 tisoč ljudi, so verski kleriki nedavno odločili, da je sodelovanje žensk v volilnih kampanjah neislamsko. Pravna strokovnjakinja in borka za pravice žensk Fatima Tuzara Bat je dejala, da je ženskam v islamu dovoljeno voliti, vendar je vera v Pakistanu pogosto izkoriščena in napačno razumljena. Ne glede na stopnjo izobrazbe ali finančno stabilnost, lahko ženske v Pakistanu sprejemajo odločitve le, če so te podprte strani mož. V Pakistanu prevladuje sistem, v katerem ženske ne smejo uveljavljati svojih pravic. Če želi ženska uporabiti svoje pravice, mora najprej pridobiti dovoljenje družinskih članov. Enako je, ko govorimo o volitvah in glasovanju. V Pakistanu so glasovi in politika predstavljeni kot moško delo. Žensko delo pa je skrbeti za dom in vzgajati otroke. V Pakistanu je v Narodni skupščini za ženske rezerviranih le 60 od 342 sedežev in 10 za verske manjšine v tej večinsko muslimanski državi. Kljub temu politične stranke le redko dovolijo ženskam, da se potegujejo tudi izven te kvote. Tiste, ki kandidirajo, to pogosto storijo le s podporo moških sorodnikov, ki so že uveljavljeni v lokalni politiki.